piše da si bio na istom draftu kada Brown, sam dobro. Pismo Zepa Sašu Žilahurina, trening po časi, a? Ja, ja zaslužil. Čakaj, sem znašel eno vprašanje glede NBA-a. Nek sem zasledil, da sem vsa na Wikipediji tako piše, da si bil tudi na draftu, ampak si bil undraftan takrat. Ma nekaj. To za vse, le, če bi ti igral nek nivo... Ja, ja, vem, vem, sam tako. Ja. Isto bo zate pisala. To ne, se, ne, ne, to sam nipo se. Ne, to, ne, to se, a ni? Ne, ne, piše posod, pač piše za tiste, ki so... Ne, ne, ne. Sam to ljudje pišejo v Wikipediji, ne, to lahko vsak napiše. Ne, ja, mislim, ljudje piše, ampak tudi, če greš, recimo, se spuštiš pač nivo niže, greš v ta draft noter ja. In vidiš cel spisek igralcev in pa vidiš v spod, kjer so bili undraftani. Ne, ne. Da so jaz sem že pol igralcev videl tudi tako nižji nivo, da, da piše. Da so on ja, okay. Po mojem lig reku ti una sezona izteče, ko si lahko zadnje leto, leto draftan. Ja, ok, ok. Ne. Ne, kaj drugač si piše, da si bo nismo draftu, kada bravo, sem dobro. Zato je res, je res.